Projektno dokumentacijo pripravljamo. V zvezi s to naložbo pojasnjuje Kastelic, ki upa, da bomo uspeli pridobiti zemljišča. Potem naslednja faza je pa tudi delo na projektih, ki so potrebni, da bomo lahko državo oziroma od kohezije počrpali tisto, kar nekako državo tudi ponuja. Predvsem na kanalizacijskem področju, pa tudi za cesto Mirna Peč Novo mesto se obetajo sredstva. Tukaj smo aktivno na projektiranju in pa upamo, da bo država tudi nadaljevala z projektom po bivših A1 in pa da bo prišlo do te tako željene kolesarske povezave med Trebnjem, Novim mestom, Mirno Pečjo. In na ta način mislim, da bo zaenkrat, če bomo na teh projektih dovolj delali, bo kar zadovoljivo. Želijo pa v sodelovanju z občinami Dolenjske Toplice, Žužemberk in drugimi nadaljevati tudi projekt Suhokranjski vodovod. Bomo le poskušali dobiti še določena sredstva tudi za sekundarne vode, ki so predvsem pomembni v občini Žužemberk, vendar tudi pri nas imamo določene potrebe. Na ta način bi lahko tudi tista sredstva, ki jih bomo dobili, plemenito oziroma kakovostno uporabili. In na vodovodnem področju o pomoči evropskega denarja še kaj postorili, predvsem na Golobinku in severnem delu občine, kjer imajo še obveze iz preteklosti, poudarja Kastelic.